Dora Ema Lotrič, vse ponovno pozdravljam. V prejšnji epizodi Samsungovih digitalnih dialogov, kjer spoznavamo svet influencerjev skozi prizmo marketinga, prava, etike in družbenega vpliva, smo bolje spoznali naše štiri goste in kako oni gledajo na svet vplivništva. Z nami je gospod Jaka Repanšek, gospod Iztok Sila, Vesna Ponorac in pa Noemi Zonta. Govorili pa smo tudi o tem, kako zelo se je s prihodom mobilnih telefonov spremenil svet marketinga. Na tokratni epizodi Samsungovih digitalnih dialogov se odpiramo za odgovorno promoviranje vsebin, zapiramo pa za impulzivne nakupe. Vplivneži nam nemalokrat prihranijo veliko časa, ker oni namesto nas testirajo izdelke in so njihova priporočila na nek način kot priporočila naših prijateljev. Je pa res, da ko se pelješ mimo jumbo plakata, ponavadi ne zaviješ takoj v trgovino, da bi kupil izdelek, ki ti je bil predstavljen, ampak malce premisliš. No, če pa priljubljen vplivneš, ki mu zaupaš, nekaj predstavi v svojih Instagram storijih, pa ne malokrat hitro skočiš v spletno trgovino in kakšen izdelek tudi impulzivno nakupiš. A se vam je to že zgodilo? Meni se še ni. Ne? Meni tudi ne. Ne, meni tudi ne. Mislim, da bi prav takoj impulzivno ne. Sve jedno ful premišljim, predvim karkoli kupi, jaz sem grozna. No, to je že dober znak. Evo. Vem pa, da je pa veliko tega na trgu in tudi, ko sem se pripravljala na pogovor, sem malo raziskala ta trg v tujini in imajo veliko bolj stroga pravila igre kot pri nas. Sploh, kar se tiče sponzoriranih vsebin, nagradnih iger, pogojev sodelovanja in tako naprej. Tako da, a vidve vedno napišeta, da imata sponzorirane vsebine ali ne? Pri Samsungu je vedno tako, ne? Ja, pri Samsungu, Samsungu je vedno. V pogodbi, da moraš. Ja, ne? Da vedno daš sponsored, paid partnership, ne? Uh-huh. Pri ostalih zadevah je pa več ali manj collaboration, kjer v bistvu je očitno, da gre za plačano objavo. Ja, ful je odvisno. Jaz sem imela recimo že primer, ko sem delala z tujim, tujo znamko in so prav izrecno želeli, da se ne izpostavi, da je vsebina sponzorirana in je bilo vse skupaj zelo subtilno. Je bilo recimo samo njihov tag, pač sem imel nek tak način. Res je odvisno od naročnika, zdaj pa mislim, da je vedno bolj strogo oziroma se to iztrenjam s tem. In ja, nekako sem vedno v precepu, zato vem, da bo zelo dobra ta naša debata danes, ker bila da še kaj od tega slišala, ampak ker včasih si dejansko nekdo ne želi tega, da se pač izpostavi, da je zelo subtilno glas in ja, ampak vedno večno se mi zdi, da se poskrbi za to tudi pri nas. No, zdaj točno z tega vidika se mi zdi to ful fair, da v bistvu je ali collaboration ali pač paid partnership. Sam mislim, da je paid partnership malo več dela, ne more tisti tudi odobriti in tako. Ja, ja, ja. Collaboration dejansko lahko narediš s komerkoli. Ampak se mi zdi fair, ker to, če je subtilno, je v bistvu na nek način zavajanje potrošnikov. In collaboration ali pa paid partnership da jasno vedeti, da je nekdo plačan za to objavo. In potem, če imaš cel tvoj feed, 20 naročnikov vsak teden, a ne, pa vidijo ljudje, da ne uporabljaš res vseh krem, ampak pač, da si plačan za to, da si to naredil. Ja, mislim, ta hashtag ad sign, mislim, tako, ja. Mislim, da bi mogli ga nekako. Ja, jaz sem prav malo raziskala različne profile, teh, ki ima do recimo 10 tisoč plus sledilcev, pa veliko krat ni napisan. Tako bi rekla, da v 80% ni napisan. Ja, ne, jaz mislim, do pred kratkim, ne, je bilo kar tako, mislim, jaz nisem nobenih navodil dobila, pri nas je bilo še čisto tako, nisem vedela sploh, a morem, ne morem, ko sem prvo sodelovanje dobivala, tako da ko me zdaj dobivam informacije in od ljudi, s katerimi delam v agencijah in tako, da pač, ja, da moramo znači, da tako, no, gremo prav v smer. Ful, mislim, meni osebno je ful boljš, da to naredim, ker imam bolj čisto vest, ne, sicer itak, ok, vse stvari, ki jih promoviram, jih tudi zares uporabljam. Ali pa recimo, ne vem, pač itak nimam ful velik naročnikov, s katerimi sodelujem, pač teh par imam in to je pač, stojim za tem, ne. In zdaj se tudi jaz ful bolj fair vsem počutim, pa čeprav jih dejansko uporabljam, da pač to napišem, ker imaš nekak čisto vest. Ker zdaj nekdo, ker je tvoj fan in vidi, da to uporabljaš in pač ne, si ti totalno v tem, pa v resnici sploh nisi in to še ne napišeš, da je reklama in to nekdo si kupi in se hoče poistovetiti s tabo, je totalno zavajanje. Ljudje, tako da,
Ja, sej to sem mislila v bistvu z impulzivnimi nakupi, ker doskrat gre tudi za neke dietne izdelke, ki so lahko potem tudi zdravju škodljive. Zdaj mogoče ena krema, pa kakšna obleka ne naredi take škode, sam nek način življenja, prehrana, to so pa stvari, ki niso toliko nedolžne, kot kar mogoče zgledajo. Jaz sem našla na internetu v bistvu dejstvo, da je Francija letos postala prva evropska država, ki vplivnežem zakonom prepoveduje ustvarjanje plačljivih vsebin, ki promovirajo kozmetične operacije, športne stave ali finančne izdelke, kot so kriptovalute, ker vemo, da je bilo kar nekaj teh primerov, ko so ljudje zgubili ogromno enega denarja, ko so recimo Kim Kardashian pa tako naprej promovirale take stvari, ki nimajo nekega ozadja v tem. Tako da v bistvu so te plačljive vsebine, če niso pravilno označene, lahko tudi zelo, kako bi rekla, lahko jim grozi kazen, tudi do 300 tisoč evrov ali pa 2 leti zapora. Tako da v bistvu to niso več heci, a ne? Mislim, da je zdaj čas, da dam vam besedo, gospod Repaš. Hvala lepa. Zdaj mi tako dareš z zapornimi kaznimi ne gremo. Hvala Bogu, Sloveniji. Glejte, 80% vplivnežev, ki in vplivnic, ki nima označeno, da gre za oglaševalsko vsebino, žal deluje tako nezakonito, kot tudi neetično po naših predpisih. Mi smo bili res nekaj časa v nekem sivem območju v Sloveniji. Namreč številni različni predpisi so se dotikali te teme, pa noben zares celovito. Star zakon o varstvu potrošnikov, zakon o medijih, zakon o audiovizualnih medijskih storitvah, da ne bom dolgočasen, so številni predpisi, ki so se tako mečken dotikali tega. No, zgodba se je precej spremenila. Od januarja naprej velja nov zakon o varstvu potrošnikov. Tržni inšpektorat je februarja napovedal strožji nadzor vplivnežev in vplivnic. Vsaka vsebina mora biti označena kot oglaševalska vsebina ali sponzorirana. Sicer gre za kar resne kazni tudi v Sloveniji. Zakon je tukaj tudi jasen in to izhaja pa še z enega primera iz leta 2017. Je bil en prvih primerov v Evropski uniji, ki se je dotaknil tega. To je primer Flying Uwe. Flying Uwe je bil vplivnež, ki je rad ročke dvigoval pa fitness doma delal in seveda z opremo, ki je bila podarjena in tega ni označil. Tako da zakon je, oziroma predpisi so zdaj jasni. Če dobite nekaj brezplačno ali če dobite za to denarno nagrado, je pa samo vse eno. Mora biti označeno kot sponzorirana, plačana, vsebina. Zdaj, kakšne oznake bo potrebno dati, collaboration, pay, sponsorship, to bo praksa pokazala. Mora biti pa vsakemu gledalcu prvo sekundo, ko pogleda video, jasno, da vplivnež ali vplivnica promovira nekaj in subtilno, torej in to tako. Če naročnik zahteva od vplivneža, da ga ne označi, mora vplivnež to zavrniti. Torej, absolutno se v te sploh ne sme spuščati. Mislim, da bo to ščitilo in zelo mi je všeč vaše razmišljanje in tudi vaše, ne, da ste sami že prišli do tega, da pravzaprav sami sebi največjo škodo delate s tem, če ne označujete tega, če torej zavestno ravnate nezakonito ali neetično. Zdaj pa tako, ne, te predpisi so po eni strani na državni ravni, to je tržni inšpektorat in tako dalje, medijski inšpektorat in tako naprej. Po drugi strani pa seveda je najmočnejši vzvod reguliranja oglaševalskih vsebin v Sloveniji v praksi oglaševalsko razsodišče. Kodeks oglaševalske etike, ki tudi postavlja zelo jasna pravila glede označevanja vsebin. Veseli me, da se v praksi zdaj kaže na to, da gre, kot ste tudi sama rekla, za vedno večje zavedanje, vedno bolj se označujejo te vsebine, in da bo tak trend tudi v prihodnosti mora biti. Predpisi so za vse enaki in poglejte. Vplivneži in vplivnice so del enega večjega ekosistema oglaševalskega, komunikacijskega. Ne? Pravila veljajo enako za vse. Zdaj, Francozi so rekli, ne smete promovirati kriptovalut. Vseh pri nas tudi ne smeš že po zakonu. Francozi bi lahko rekli, ne sme vplivnež promovirati alkoholnih pijač, vseh tudi pri nas do 21.30 ure v audiovizualnih medijskih storitvah ne sme. A je to vplivnež, a je to product placement v televiziji, a je to obcestni jumbo plakat, je povsem enako. To se pravi, zavedati se moramo, da vplivneži in vplivnice predpostajate in ste izjemno pomemben steber širokega oglaševalskega ekosistema. Kot je rekel Winston Churchill, s to močjo ste dobili odgovornost. S to odgovornostjo, ne, ste pa postali enakopraven sodelavec Adria Medije, N1 televizije, Pop TV-a, sodelavec, bom rekel, deležnik, sodeležnika, ne, v tem
širokem medijskem oglaševalskem ekosistemu. Torej, časi, ko smo rekli, za nas pa mogoče kakšna pravila ne bodo veljala, so mimo. In to velja prav na vseh področjih. Ne bom šel v citiranje konkretnih primerov, vemo pa, da se je tudi delovna inšpekcija zbudila, ko gre za uporabo otrok v delu vplivnežev in vplivnic. Kar je pravzaprav nekoliko krivično, ker te primeri so bili tudi v splošnem oglaševanju. Par, ki je to bil udeležen, v tem primeru zelo dobro poznam, so krasni ljudje in so se celo v tujino preselili in zdaj tam ustvarjajo vplivnostne vsebine. Pa vendar, tle smo videli pri tem primeru, a ne, da ne moramo več delati razlik. Ne, in da zdaj, če otrok nastopa v oglasu, v influencerski vplivnostni vsebini, ki propagira, da mora reči na pamet, en sesalec, pa je otrok zraven nekje, je pač delal, ne? Kaj je treba prijaviti delovnemu inšpektorju in mora ta odobriti, oziroma mora biti dovoljenje pridobljene, sicer otrok ne more v kadri nastopati, se je to vendar delo. A ne? Zakaj sem to zdaj večkrat počrtal? Zato, da se zavedamo. Super je, pomembno je in prihodnost je. Bodimo iskreni. Vi ste lepo v napovedniku povedali. Moja generacija še vedno bere časopise v tiskani obliki. Je še vedno dnevnik gledam ob sedmih, zato ker sem ga cel življenje ob sedmih gledal. Danes mladi ne gledajo več. Linearne televizije so nekaj, kar je za šport morda še zelo zanimivo. Ja, super. Ampak drugače, veste, so pa tele Netflixi, pa Vojot in tako naprej. Ne? Vse se spreminja. Vplivneži so pomemben del tega, vendar so pravila za vse enaka. To sem hotel počrtati. Gospod Cila, kako bi pa vi zaščitali potrošnike pred takimi impulzivnimi nakupi? Ja, se tukaj ne rabimo, seveda, vplivnežev. Impulzivni nakupi so nekaj, kar se dogaja pravzaprav že vso zgodovino potrošništva. Ne? Nekaj primerov, kot so recimo dan zaljubljencev, Božič, novo leto, pa še tist, kar je 6. decembra. Ne, celo trikrat je priložnost, da veliko zapravaš, kupaš veliko nekoristnega in potem ne veš točno, kaj bi s tem, ko to dobiš. Ne? Zelo pogosto. Prej sta obe rekli, ne, po pameti. Ne? In tukaj to je edina stvar. Ne pretiravati, pa čim bolj ne, pri nakupnih odločitvah je seveda delamo s srcem in za glavo. Ne? In zdaj, če greste pogledati vaše omare, a ne, koliko izdelkov ste kupili s srcem, pa koliko izdelkov ste kupili z glavo. Ja. Ne. Kar velja seveda tudi za moške, ne, ki grejo v svoje delavnice ali garaže, a ne, in gledajo, koliko imajo, ne vem, vrtalnih strojev, recimo. Ne. Ali pa česa podobne. Ali pa, no, pač tisti, ki lahko, ja. Tako da, te novi mediji, ne, oziroma nove platforme, ne, so samo dodale še eno mesto, odkoder smo mi bombardirani z informacijami, da nujno zdaj ta trenutek moramo kupiti, kaj drugač, ne pa recimo črni petek je ravno tako nekaj podobnega. Ne. Isto, kar bi rad dopolnil tukaj, da se zavedamo, ne, zdaj v bistvu tudi razsodišče se ne ukvarja s kanalom komunikacije. Lahko je vplivneš ali pa Pop TV ali pa TV Slovenija, z vsebino se ukvarjamo. Ne. In zdaj še enkrat podarjam, zdaj gre za enake vatle za vse možne kanale, vi ste eden od kanalov, vedno pomembnejši in to je treba pač vzeti kot dejstvo in to je super. Pravila pa so jasna. Ampak jaz tudi mislim, pač svet se spreminja, vse se to mladi res drugače živimo, ne? Res gledam dnevnik ob sedmih, ampak veliko ljudi sploh ne gleda več televizije in oglasi na televiziji, ne? Tisti, ki so zdaj na Instagramu, niso več na televiziji, tako da jaz ne mislim, da se je to samo dodalo in zdaj ful še več oglasov bombardira, ampak se je spremenil način, kjer ljudje sploh gledajo oglase in pač naročniki, ljudje so rekli, ok, ljudje so na Instagramu, dajmo potem tja prenesti, ne bomo plačevali 30 tisoč za oglas na televiziji, če lahko plačamo malo manj mogoče, nekaj pomočnikov, in se je prestavila. Ne? Zdaj, to, koliko hiter bo nekdo nekaj kupuje, pa od njega odvisno. Ne? Pač to je isto, kot prej. Je mogoče treba omeniti primer, se spomnite, zdaj je bilo veliko medijih energijske pijače, ki so jo otroci konzumirali, pa je imela 200 mg kofeina v primerjavi z eno drugo, najbolj znano, ki jih ima 80 ali 60. Ne? Popravite me, če se motim, vendar sem nekje zasledil, da se je promovirala izključno skozi kanale na TikToku. Ne? Torej ni prišla v neke etablirane, tradicionalne, klasične medijske kanale,
Pa vlejte, kakšen halo je iz tega nastal. Do tega prišlo, da je inšpektorat prepovedal distribucijo in prodajo te pijače. Ne? In seveda, to je lep primer, ki odslikava vso to odgovornost, ki jo imajo ti kanali. Ne? In da se vsi razumemo potem in strinjamo, če že nič drugega, zaradi morda zaščite otrok in mladoletnikov, je to potrebno regulirati. Spet pa bi nekaj rad počrtal. V Sloveniji se je pred približno enim letom začela dogajati neka hajka proti vplivnežem. Tako je bilo malo, to pa je bad, to pa ni fajn, to pa zdaj neki izkoriščajo svojo pretirano, bom rekel, pojavnost in tako naprej. To je tudi zelo narobe. Treba je to vzeti kot enakopravnega deležnika v oglaševalskem ekosistemu in uporabiti, to ne morem dovolj počrtati, enake vatle obravnave, kot veljajo za druge. In bomo šli v pravo smer razvoja. Ne? To velja pa tudi za odgovornost in regulacijo komunikacije vplivnežev. Se strinjam, zato ker v bistvu uporabniki TikToka in Instagrama so pa predvsem mladi in so labilni, še vsaj bolj kot nekdo, ki je pregledal glase na televiziji in pač je že mogoče 35-40 let, ne, pa je drugače dojemu te stvari, tako da ja, s tem se strinjam z tega vidika. In mi je tudi všeč, da pravzaprav ste vedve začele to temo, to je zelo fajn, ne? Mi da so potem nekako samo dodala zraven, kako je v regulatorni praksi. Sem se omogel kar nekaj spremeniti, ne? Ker recimo se zgodi, da včasih ne vem, označiš pet partnership, pa je nekdo, ki je od ne vem, velike znamke, recimo res velike znamke, skrbi za družbena omrežja in ti ne tega potrdi, pa se to dosti krat zgodi. Ne? Recimo, pa je nekdo, ki to je, ne vem, lahko v Ameriki, ta človek ima dostop do tega, tako da mislim, da bo tle še ogromno treba postoriti. In še nekaj ne? Je treba povedati, ne? Zato ker smo pač malo v pravnem stavkih. Zdaj, pogledajte, v Sloveniji velja slovenska zakonodaja. N1, ki je tukaj, pa ostali mediji, delo čez cesto in tako naprej. Smo v Sloveniji, slovenska zakonodaja, ne? Vplivniži seveda se lahko preselijo na Gibraltar, lahko se preselijo kamorkoli, ustvarjajo neke medijske vsebine po lokalni zakonodaji, brez inšpektoratov takšnih, pravo Evropske unije glede varstva osebnih podatkov GDPR ne nese tako daleč, nova direktiva, ki bo močno vplivala tudi na vajno delo, uredba, se imenuje akt o digitalnih storitvah, ki prihaja februarja, bo spet veljal v 27 državah članicah. Ne? In za razliko od nekaterih tradicionalnih medijev, ki se težko kar fizično preselijo nekam, ne, v južne kraje, tople kraje, zbi se takoj. Čeprav, jaz sem, drugače, sem to sem podal povedati, obožujem IZO, ne, to je moje približevišče. A veste, in te pa veljajo potem lahko druga pravila in mi se pa s tem seveda v Sloveniji kar veliko moramo ukvarjati, tudi na oglaševalskem razsodišču. Namreč, dostikrat je strežnik, na katerem se vrti neka vsebina čisto druge, izdajatelji čisto druge in naši organi pregona ali pa pregona, to se gledo sliši, regulacije, ne sežejo tako daleč. Ne? In to pa je lahko težava zaradi tega, ker tam pa ne moramo nič. Ne? Težko preprečimo škodljivo vsebino, ki se predvaja od nekod, to kamor na Evropska unija ali pa Slovenija ne seže. So pa še vedno lahko slovenski sledilci. Ja, seveda se ne moreš preprečiti, ne, da ima nekdo akaunt pa dela nekje v južnih krajih, pa je strežnik, ne vem, na Gibraltarju bom rekel, ali pa v Afriki, kjerkoli. Ne moreš tega preprečiti, Slovenci pa to gledamo, vse pogledajte, podobne probleme je digitalizacija prinesla na številnih področjih. Sam pogledamo igre na srečo. Včasih smo šli vsi, so šli tisti, ki so igrali v Novo Gorico, pa so tam pritiskali na knofke ali pa ruleto igrali. Ne? Zdaj je šlo to vse na splet, ne? In 80% vsega prometa igralniškega online se zgodi izven Slovenije, na strežnikih, ki nimajo veze z nami in naš regulator FURS ne seže do tja, ne? In to je na številnih področjih, medijskih, komunikacijskih, digitalizacija je pomeni svet brez meja na nek način, kar pa pomeni, da težko reguliramo potem, ne? Se trudimo, ampak težko sežemo do tja. Tudi mi na razsodišču včasih preprosto ne moramo odločiti o primeru, ker ne vemo niti, kdo je v zadej. Ali so nabiralniki, ali so to neke davčne oaze, ali pa karkoli, ne? To je dejansko problem. To je tudi problem globalizacije. No, globalizacije in digitalizacije, oboje. Ja, ljudje so se vedno znajdeli. Tudi vi ste hoteli še nekaj povedati? Ja, prej, ko smo se pogovarjali o prepletu medijev oziroma platform, ne, ta pijača, ki je Nobova omenjala, ki se je, mislim, da je prišla iz ZDA, ki sta jo začela promovirati dva vplivneža, se je takrat, ko je že vedlo se, da je problem, pa mislim, da
kakšen dan zatem, ko je bila že prepoved, pojavila v katalogih najmanj dveh tiskanih katalogih, najmanj dveh trgovskih brež v Sloveniji. In v bolnicah, zdravstvenih domovih se je dalo kupiti v vending mašini. Ne? Sprav, ne, si sem. To je, ja, imaš prav. Tako da je čist pravzaprav vse eno, ne? Kje potrošnik je deležen te informacije oziroma državljaja. Če je na več koncih, je to še boljš. Ne? Tako da ja, deloma so vse stvari preselile, v veliki meri pa ostajajo zato, ker pač ti večkrat na različnih koncih si deležen, prej te bo zadela. Ne? In bolj boš kao impulzivno. Pa toliko več časa si deležen. Ja. Ja, na socialnih omrežjih s to pijačo, če gremo v ta primer, je problem, ker mladi res ogromno enih ur preživijo na TikToku in zdaj oni, če vidijo 10 svojih najljubših vplivnežev pit eno in isto stvar, jaz bi pa tudi to probal, da mu bom vsaj malo podoben. In tega se nikoli ne bo dalo umeti. Najbolj neumno razmišljanje je, dajmo zdaj prepričiti, da se nekje ne gre. Tehnološki razvoj, družbeni razvoj, menjava generacij so dejstvo, s katerim živimo in moramo živeti in prav je tako. Moramo se pa po naših najboljših močeh potruditi, da sprejmemo takšno regulativo, da ne bo zavirala razvoja, da bo upoštevala želje mladih generacij, pa jih na nek način tudi zaščitila, ker to pa je odgovornost vseh nas. Našega razsodišča, državnih organov, mi moramo ranljive skupine zlasti zaščititi, ker oglaševanje, komunikacija, ne nazadnje tudi mediji, sovražni govor lahko zaradi mene, ne, imajo izjemen vpliv na vse, predvsem pa na ranljive skupine. Zato je to ta diskusija, ki jo imamo, tako zelo pomembno. Ker o tem se res ne govori. In v bistvu tudi vplivnice, s katerimi sem govorila, ko sem se pripravljala na ta pogovor, so rekle, ko mi čakam to epizodo, ker nimam kje tega prebrati. Mislim, ne vejo vsi, da obstajajo, ne vem, kateri zakoni in kam zdaj pogledati in kje na internetu zdaj to najdem. In osnovalo ne bi se društvo, morda vi več veste, društvo ustvarjalcev audiovizualnih vsebin, ki ne bi vendarle povezalo na strokovni ravni tudi vplivneže in vplivnice. Govora je bilo tudi, kar je zelo počrtujem in podpiram kot predsednik Kulturnega sodišča, da ne bi vendarle vplivnice in vplivneži tudi sprejeli nek samoregulatorni etični kodeks, ki bo seveda skladen z našim oglaševalskim kodeksom, smernicami, ki smo jih na Slovenski oglaševalski zbornici že pred letom ali dvema sprejeli in so javno objavljeni. Vsem kolegicam in kolegom, ki nas gledajo na spletni strani soz.si, so objavljena priporočila za vplivneže in vplivnice, ki upoštevajo zakonodajo, oglaševalski kodeks in so obvezno branje za vsakega vplivneža in vplivnico. Drugo je zdaj, da se tega držite do črke, ne? Ampak ta pravila, ti napotki že obstajajo. Ne? Tako da bom rekel, da kar nekaj informacij o tem že je. Ampak te napotki veljajo tudi za naročnike, ne? Ki pa večinoma so člani, ne, Slovenske oglaševalske zbornice. Ne? Mene zanima mogoče malo bolj konkreten primer. Prej smo se pogovarjali in partnership with ali pa collaboration oziroma kaj je mogoče razlika med tema dvema pojmoma, ko v bistvu povesta, da je vsebina sponzorirana? Mislim, se mi zdi, da oba prikaza, da te jasno vede, da je pač to plačan, da je to glas. S tem, da collaboration res lahko zelo enostavno narediš, ker v bistvu samo daš kot, da omeniš tega človeka in potem, ko on to sprejme, je vidno na obeh profilih in zgore pač piše, da je collaboration. Če je pa paid partnership, mora pa v bistvu že predhodno moraš ti umeti urediti neko povezavo med tvojim profilom in profilom tega podjetja in potem pač potem to naknadno, ko objaviš, moraš dodati, oni ko odobrijo, potem pač piše paid partnership, ampak oznaka je, se mi zdi, da dosti jasno vidna, da je pač to plačeno. Ja, se pa gleda včasih, ja, kot se nekaj prej je nekako se zgubi vmes, ne, ta korak, recimo. Ta paid partnership je tako, problematičen. Dejansko, ne vem, lahko dela slovenska agencija z mano, ampak je naročnik, ne vem, slovenski del tega podjetja, ampak nekdo upravlja to iz čisto druge države in tega ne bo potrdil, tako da tu res še krat treba dosti stvari porihtati, tako po domače povedano. No. Gremo pa s tem pogovorom v to smer. Ker v bistvu zdaj ugotavljamo, kakor ste omenil, da je v bistvu premalo vsebin jasno nazorno nakazanih, da so reklame na tak način. Tako, mislim, da gre za vsebino, ki je bodi si bila plačana ali pa je bilo angleško besede in kind. To se pravi, nekdo mi je podaril fotoaparat in potem sem jaz na YouTube objavil, da je ta znamka fotoaparata pa res najboljša. Pa glede, mi smo danes začeli tole snemanje z omembo vašega pokrovitelja, teh videokastov,
so videokaste. Ja, podcast. Poglejte, kako transparentno in fajn je to. Ne? Ali je naš kakovost našega pogovora, informacije, ki jih podajamo, kaj slabša zaradi tega, daleč od tega. Celo znamka, ki nas danes podpira, da smo tule in se pogovarjamo, s tem pridobiva skozi takšne diskusije. Vsi pridobivajo, če so transparentni. In tega se moramo zavedati. Tako kot ste rekli na ogledu, da ni več Texas to področje. Odlično. Malo smo se tudi dotaknili otrok, o tem bomo še govorili, o zasebnosti, ker je tudi tukaj tanka meja med javnim življenjem in zasebnim življenjem. Se pravi, kot ste rekli, tudi otroci načeloma morajo biti smatrani kot delavci, plačani. Ja, to niti ne bi šlo, to je delovno pravno področje. Omenil sem ga samo zato, ker me je tudi mene nekoliko negativno presenetilo, da se je šlo pa zdaj ravno na področje vplivnostnega marketinga delati nek primer, ki ne bi veljal tudi v številnih drugih področjih. Poglejte, otroci v oglaševanju nastopajo že od nekdaj. Ne? In nisem povsem prepričan, da so bile vedno vse stvari tudi delovno pravno povsem urejene, ampak se je na tem primeru to nekako izpostavilo. Govoril sem o tem, da se je pred kakšnim letom začelo bolj izpostavljati morebitne problematike vplivnostnega marketinga. Zato sem ta primer omenil, drugače ni del niti te vsebine, o kateri se danes pogovarjamo. Ja, se, vem pa, da bojo ljudje spraševali, da jih bo zanimalo tudi to, ker veliko v bistvu uporablja svoje otroke, ker pač kažejo tudi nekdaj svojega zasebnega življenja, tako da mislim, da so starši na tem področju želijo biti previdni, no? Tudi ni veliko informacij. Eno je, da jaz kot starš objavim na Facebooku sliko mene in z otroci. Ne? Zdaj, odgovorni starši že tako se trudijo verjetno omeniti fotografije svojih otrok, čisto iz varnostnih razlogov, če nič drugega ne. Spet naslednja zgodba je, če mediji fotografira neko osebo, pa ima otroke zraven, odgovorni mediji zakrijejo obraze teh otrok. Ampak to je področje novinarstva, to je področje čisto nekih drugih predpisov. Tretje vprašanje pa je, ali otrok aktivno sodeluje s svojim delom, z nastopanjem v ustvarjanju neke vsebine, ki pa jo lahko označimo kot komercialno. Lahko je to oglas na televiziji, lahko je to oglas v vplivnostnem svetu, to pa je drugo. In tukaj je delovna zakonodaja jasna, pač to je treba prijaviti naprej delovnemu inšpektorju, otrok ne sme manjkati v šoli, lahko dela samo toliko pa toliko ur, pa treba ga v vseh pogledih zaščititi. In to velja za vse. Oglas na televiziji, na YouTubeu ali pa na jumbo plakatu. Pravila so jasna in morajo biti enaka za vse. Se strinjam. Kako pa je z avtorskimi pravicami? To je tudi težko regulirati zdaj, ko gre v bistvu tako hitro, kaj viralno. Kdo je zdaj avtor? Kdo je prvi nekaj naredil? Kdo ne? To je zdaj široko vprašanje. Kolegici sta avtorici svojih objav. In sta avtorici imata vse avtorske pravice in s pogodbami prenašata te avtorske pravice na naročnike in se te avtorske pravice, te njune vsebine reproducirajo in distribuirajo. To je popolnoma jasno, tu morajo biti pogodbe. V praksi opažamo, da vplivneži in vplivnice dosti krat ne podpisujejo ustreznih pogodb. Vse se nekako ustno preko e-mailov dogaja. Tukaj pa jo moram nekako razveseliti, no, s to informacijo. Pravzaprav to škoduje naročnikom, ne vama. Namreč zakon je jasen. Če avtorica, vplivnica, avtorskih pravic na svoji audiovizualni vsebini ne prenese s pisno pogodbo na svojega naročnika, vam v veliki meri te avtorske pravice ostanejo. Torej, naročnikom bi moralo biti v interesu, da so ta pogodbena razmerja čim bolj natančna. Vendar, kot je kolegica rekla, naročnik je multinacionalka tam, pisarna je tukaj, komunicira s tremi različnimi, vse gre preko maila in ta veriga prenosov, ta rights clearance, kot se reče po angliško, je v svetu vplivnostnega marketinga še zelo v povojih. Pa žal lahko rečem pred desetletjem je bilo podobno tudi v čisto klasičnem oglaševanju. Pa smo skozi leta, skozi predavanja, sam tudi to oglaševalsko pravo, komunikacijsko pravo na dveh visokih šolih predavam, smo skozi vsa ta leta zelo opozarjali in prišli na neko višjo stopen zavedanja. Ne dvomim, da bo tudi na področju vplivnostnega marketinga tako, ampak avtorske pravice imajo več kategorij. Eno je, kar oni dve ustvarita, drugo je glasba, ki jo uporabita kot podlago. Spet morate imeti za to avtorske pravice. Tretjo so avtorske pravice teh dveh kolegov, ki nas danes snemata.
Povejte, ona dva sta tudi snemalca, tudi imate neke pravice, ki jih s pogodbami ali v zaposlitvi ali honorarmi prenašata na izdajatelja. To so vse verige prenosov avtorskih pravic, ne? In vse te pravice morajo biti pisno urejene, to podčrtujem. Zakon o avtorskih in sorodnih pravicah pravi, pisno s pogodb je temelj prenosa. Na to se pogosto pozablja. Ker to sem vaju tudi želela vprašati, kako je s pogodbami pri nas, ali se stvari še vedno delajo malo bolj na lepe oči, ali vedno dobite pogodbe, kakšne izkušnje imate vidve, recimo, lahko začneva dve. Ja, v bistvu jaz vedno zahtevam pogodbo, še posebej zadnje čase. Na začetku, ko sem začela delati, tako itak nisem vedela, na koga se sploh obrniti, ker nisem imela pojma, kako sploh ta stvar deluje, še posebej v Sloveniji. Se je zgodilo, kdaj sem pač imela tudi po mailu pač neko, ne vem, nek dogovor ali karkoli, ampak drugače jaz zdaj pač zahtevam pogodbo in če je recimo naročnik, ne dajo, potem pač spišem sama. Se tudi že zgodi, recimo, če direktno delam s kakšno znamko, pa ni navajen del s pogodbami. Recimo, tak primer sem imela leto spomladi z eno francosko znamko in se pač rekla, ok, nimate pač te navade, dobro, pač jaz naredila, sem naredila pogodbo, imam nek obrazec, ki je vedno isti, pa malo pa priredim, poštem in tako na ta način potem rešim stvar. Super zgled za mlade, za naprej. Ja, francoska znamka, kjer je ta regulativa že od nekdaj je bila zelo napredna, pač tega ni kao poznala. Tako je, pač enostavno je kar nekaj luken še pri tujih naročnikih, moram reči. Morda takšna znamka tudi napiše mail, prosim, da ne označiš take vsebine kot sponzorirane. Veš, to je zato, ker je to, kot smo rekli na začetku, še malo Texas in se vsi obnašajo, kot je malo Texas, kar je vrljivo. Kaj ti regulativa je tukaj, slej, ko prej se bo začela tudi strožje izvajati in potem bodo ti šoki podobni, kot so bili takrat, ko smo GDPR sprejeli. Nekaj časa smo vsi malo še takole, ne, maile pošiljali pa baze mail, pa so pa začele prihajati prve resne kazni v Evropski uniji, pa se je zadeva zelo hitro spremenila. Tudi sam se zaveruješ, mislim, s pogodbo, mislim, se mi zdi res neka taka osnova, ki mora. Poglejte, da to mora, tukaj moramo pa razčistiti, predvsem zaradi vseh kolegic in kolegov, ki nas gledajo, da smo natančni. Vi sebe s pogodbo zaščitite glede plačila, kolegica. Tako je. Vam ni v interesu v resnici, da je ta pogodba preveč, to sem zelo grozno slišal, ampak preveč, bom rekel, takšna, ki prenaša vse te pravice. Naročnik bi moral biti odgovoren in bi on moral vam dati pogodbo in reči, vse, kar boste za nas ustvarjali, pravice se name prenašajo. Vas ščiti finančno, njega pa ščiti avtorsko pravno. In to je pomembno. Ne? In na to naročniki pozabljajo in mislijo, da se brez pogodbe bo lažje. Ne? Oni so na slabšem. To je res, to je dobro podariti, ja. Definitivno. Vse malo o tem govori. Ja, Vesna, kakšne imaš pa ti izkušnje? Tudi. Vedno so neke pogodbe, že tako, tudi ko sem začela pri 17 letih igrati, pač tam so bile itak pogodbe in že takrat sem se mogla srečati s tem in tudi velikrat so bile te pogodbe napisane tako zelo površno in sem se prav mogla poglobiti že pri teh mladih letih in se sama nekako zaščititi in tudi zdaj pač je to veliko lažje, ker sem se takrat srečala s tem in se ful stvari naučila. In mogoče ena zanimiva zadeva, ki se mi je zgodila, mislim, da prav 18 letih, z nekim podjetjem sem sodelovala in je pač šlo za neko glas, ki se vrti še danes. Torej, 6 let kasnej. Ker pač so spremljali potem razvoj in vse to in se rekla, zakaj pa ne bi zdaj še to uporabljali, ne, če imamo. In takrat recimo nisem bila pozorna na eno zadevo, ki se ji reče, do kdaj lahko oni to uporabljajo in tako. Ful sem se naučila zadev, ampak ja, pogodbe so zelo pomembna zadeva, tako da vedno. Definitivno. A bi še kjera dodala, vaju še kaj mot na tem področju, kaj bi se še dal zboljšati poleg teh stvari, ki smo jih že omenili? Mogoče bi edino ja, tako da si bi res nekje našla vse te stvari, mogoče, ker bi pomagali še ostalim, ki začenjajo se ukvarjati s temi stvarmi. No. Mogoče malo res, več res informacij glede vseh teh zadev, tako kot ste omenili, da pač vemo, kako pravno to pač deluje, da veš tudi kam pogledati. Jaz sem tudi imela že parkrat vprašanja glede teh soundov, recimo, ne? Kako s tem, kako to sploh lahko. Potem recimo, ne vem, ena zadeva, to, ko smo govorili, collaboration paid partnership, mi je cool, da je in da pač sem tudi dost vesela, da v bistvu bo šlo v to smer, da bo to kar must. Tako da, po moje se bo začel govoriti o tem, naredile se bojo ekipe, mogoče kakšna
skupina, kjer boš imel dostop do teh informacij, ki jih rabiš. Ne? Fajn bi bilo, da bi bila neka platforma, kjer bi to vse pisali, ampak da moraš najdeti pravnika, ki ti bo vse to razložil posebej. Še enkrat podarjam, neka platforma se oblikuje, Slovenska oglaševalska zbornica že tako ali tako je ena od platform, ki osvešča o tem in sprejema priporočila, bo pa treba še veliko narediti na izobraževanju, posveščanju. Poglejte se, to so tako specializirane teme in ta tehnologija in ta razvoj je tako bliskovit. In zdaj prihaja še umetna inteligenca, da nimamo danes časa, da bi šli še tja. Se pa ravno vračam iz enega dvodnevnega dogodka, ker smo govorili o vplivih umetne inteligence, sicer v drugi panogi, ampak vendarle, to tako močno spreminja tudi njihov svet. Ne? Kakšne vsebine se bodo generirale s pomočjo umetne inteligence v vplivnostnem trženju, v marketingu, da mislim, mi tukaj res, mi smo zdaj tako, težko dohajamo vse to. Ne? Bodo pa seveda naročniki, tudi resni naročniki, slej ko prej sami tudi dosti strožji in bodo delali z resnimi, izobraženimi, profesionalnimi vplivneži in vplivnicami. Ne? Ker že zaradi njihove blagovne znamke ugleda na trgu, si ne bodo mogli privoščiti malo po domače, pa tako naprej in mislim, da se bo to začelo dogajati. Torej, zmagal bo tisti vplivneži in vplivnica, ki bo še vedno dovolj zanimiv za naročnike, znov najde zanimiva sporočila, pa vendar ne, bil med prvimi, ki bodo spoštovali etično in pravna načela. Takšen ga jaz vidim ali jo vidim čez nekaj let kot vodilnega, ne samo v Sloveniji, v končni fazi bodo tudi multinacionalke s takšnimi, sploh ki znate še jezike, ne dvomim, da vi znate še odlično italijansko, angliško, boste seveda lahko delali marsikaj. Pa tudi mogoče, ne, glede na to, da je toliko mladih, mogoče v šolah potem uvesti kakšne ne vem, predavanja na to temo, ne samo varno na spletu, ko pride do nekih, ne vem, virusov in takih zadev, ampak tudi mogoče z vidika oglaševanja, pač tako da mladi vejo, da mogoče gre za določene stvari za oglaševanje, zdaj, ko še ni bilo, ne, ko je bilo subtilne narave, pa je šlo mogoče kdaj za kakšno zavajanje potrošnika, da pač imajo nekega predavatelja, ki jim preda to, kar se mi zdaj le pogovarjamo, pač. V bistvu bi se lahko naredil en tak učbenik, tukaj imamo dva profesorja, lahko predata idejo naprej. Mislim, varno na spletu, pa potem tudi ta tema noter, ne. Ampak je pa edini problem to, da se tako zelo hitro spreminja, da bi mogel en samo na tem delati vsak dan posodabljati spletne strani z novimi trendi, mogoče edin en problem tukaj. Ja, jaz predavam take predmete, da se stvari zelo hitro spreminjajo in moram seveda temu kar precej slediti. Ne? In ja, etika oziroma etičnost komuniciranja, ne, je to pa že kar nekaj let, recimo, na večini šol oziroma fakultet je že nekako vključena vsaj kot ena tema z tega področja. Je pa seveda res, da je treba predvsem mlajše še bolj izobraževati tudi o vsem tem. Ker jim bo za njih boljši in za njihove starše, ne pa raznih težav, potem se bomo lažje izognili. Problem je, ko otroci zelo kmalo dobijo pametne telefone v roke in dejansko nimajo še zgrajenega tega filtra znotraj sebe, kaj je ok in kaj ni. Tako da tukaj, ker se tudi starostno umetov lahko sami nastavijo, kako so zares stari. Tako da imamo še kar nekaj stvari, na katerih bi lahko delali. Se po mojemu se strinjamo. Ampak v bistvu najbolj pomembnih tematik pa mislim, da smo se lotili. Se pravi, izredno moramo biti pazljivi glede pogodb, moramo biti pazljivi glede tega, kaj, kako objavljamo, če gre za plačane vsebine. Označevanje. Ne? Tako, v smislu označevanja, to sem mislila. Pa tudi nove, recimo, novi dodatki prihajajo na omrežju. Ne? Recimo, Instagram je bil najprej samo z objavami, potem so prišli storiji. Tudi v storijih je veliko reklama. Ne? Zdaj, kako pa tukaj mogoče? Tukaj se verjetno tudi mora napisati, da je neka stvar sponzorirana. Ja, to pa tudi lahko daš, paid partnership na story. Tudi. No, super, a veš, jaz ne vem. Pa verjetno velika večina tistih, ki bodo poslušali tudi ne. Tako da je fino, da to vemo, da se tudi to da, da spodbudimo tudi druge vplivneže, da to počnejo, ali pa vsaj s kakšnimi hashtagi ad, ker, kakor sem rekla, malo sem delala raziskav in ene vplivnice tako zelo pridno vse označijo z adom, druge ne, ampak mislim, da tudi predvsem zato, ker večinoma še ne vejo, kakšne so predvsem pravne posledice. Ali pa kakšne bodo. Kakšne bodo, no. Za koliko nazaj pa lahko v bistvu potem te kazni prihajajo? Ne, to bo za naprej, ne. Se pravi, od tega trenutka, ko je
zakon sprejet. So sicer neke nijanse tukaj, ampak jaz za nazaj se ne bi tako zelo sekiral, če to zdaj recimo nisem označeval neke oglaševalske skupine. Poskrbeti treba, da za naprej so te zadeve transparentne in mislim, da ne bo nobenih težav. In tudi, če ti je bila stvar podarjena, torej nisi prejel plačila, moraš vseeno označiti, da je tudi, to. Če ti je, nekdo ti je brezplačno izročil telefon, fotoaparat, nekdo ti je omogočil, da si eno noč brezplačno v hotelu. To je enako kot plačano, a ne? Samo na drugačen način. In kind, po angliško. No, tle se zdi meni ful fajn, ker si rekla, da imaš tudi produkcijo, a ne? Za recimo ustvarjanje vsebin. Pa prej, ko sem govorila, da je slabši algoritem, recimo, ne? Ampak meni je tudi to ful všeč, da imamo v bistvu enega snemalca, ki posnameva profesionalni oglas, kar je tudi meni z vidika igralstva, pa z tega, da pač prihajam iz tega, mi je ful fajn, da v bistvu lahko naredim neko lepo vsebino, ki se vidi, da je oglas. Da ni to zdaj jaz s punčo na glavi v šlafroku v svoji sobi in prodajam, kako je meni ena zadeva ful fajn, ampak da dejansko naredim oglas, ki bi bil lahko na televiziji in ga dam in je potem še označen kot paid partnership. In to se meni zdi pač, da je potem res očitno, da gre za reklam, za oglas, ne reklamo. Rečem oglas, ne. Oglas je bolj tako. Spoh oglaševalsko in nereklamno razsodišče. Tako da, ja, no. Ja, je pa res, da različne ljudi targetiramo, ne? Nekaterim je pa bolj všeč, če je vsebina malo bolj pristna, tako kot smo se prej pogovarjali, tako da... No, se če ja, nekaj kvalitetno ni nujno, da ni pristno. Ja, res, to se pač, to je ful več truda je vloženega, ampak je bistveno manjše zavajanje potrošnikov, če, ne? Zdaj, če, okay, če nekdo nekaj res uporablja, pa pač, ok, ampak... Ne vem, meni se zdi, da se takoj vidi potem, ne? Zdaj, je bolj subtilno, če je pač posneto... Na hiter pa doma, pa bo tudi boljši algoritem je pa tako. Ampak to je pač star posameznika, ki se bo odločil, kako bo pač delal določen stvari. Se strinjam. In potem podpreš tisto, kar ti všeč. Ja. Z všečki. In lahko spremljaš točno to, tako, kar ti všeč. Tako. Omenili smo tudi glasbo. Recimo tukaj sem jaz tudi malo raziskovala, ker sem glasbenica, da je v bistvu pri nas velik stvari blokiranih. V enih državah pa ne, se pravi, imajo potem tudi vsake države po svoje neke regulacije. Tukaj so pa spet avtorske pravice v igri. Ne? Katalogi avtorskih del za različne uporabe v spletnih platformah so urejene pravice odkupljene za različne države. Jaz sem ljubiteljski pilot, se pravi, pilotiram letalo v prostem času in seveda, ko letim, snemam to letenje, ne? Tudi moji sledilci na Facebooku, če lahko tako rečem, so strašno veseli, ko gledajo te moje letalske videe. Ne? In enkrat sem poskušal, tako en tak video sem naredil, pa sem se počutil, ko je en Tom Cruise, sem rekel, Madonna, danes pa tako dobro leto, pa glih Top Gun je vam prišel, ta drug, pa sem rekel, zdaj pa ti v komato vzel sta prvega Top Guna, pa ga boš podložil pod svoj video, čeprav eno staro cestno vozem, ne, daleč od kakšnega F-16. In jaz letim tam, dam v noglad, ja seveda mi je Facebook napisal prijazno sporočilo, da če sam še enkrat probo avtorsko varovano glasbeno delo podložiti po svoje video, da mi bodo blokirali. Če sam takrat si že bil pravnik. Ja, ne. No, jaz nisem vedel, sem rekel, pa dobro, se je to na mojem Facebook profilu vedel, ali pa se mi je zdel fajn, ne, ja, takoj so mi blokirali, ne. Pa sem pa za hec probal kakšen štikelskega ni v tem filtru Facebooka noter, kakšen slovenski komad, pa ni bilo nobenega problema, zato ker je padel skozi, algoritem ga ni zaznal kot problematičnega, mislil, da sem ga sam naredil vreten, pa se je dal položil, sam pa ni bilo tako zelo tonko. Jaz sem recimo ful zanimiva zadeva, sem enkrat trobala iz TikToka komad, dati v video, ki sem ga želela objaviti na Instagram in mi je tudi takoj napisali, da je prepovedano. To so avtorske pravice, ki ste preomenili. In ti v bistvu prepove, in tudi se mi je zbrisil takoj ta reel iz Instagrama in Instagram te potem kaznuje, tako da ti ful poslabša algoritem. Ja, za par dni. Tako da pač so res oni v bistvu kar tako odrežajo, če nekaj nikoli se mi zdi že tako. Če pa recimo sound iz Instagrama, ga pa lahko vzameš. Ampak tudi to ne. V Sloveniji potem piše original sound, kar ni res, ne. Muzike se pa itak ne sliš. So mi zanimivo pa recimo, kako TikTok, recimo isti komadi so na voljo, pri recimo Instagramu res jih pa niso, ne. Tako mi je zanimivo, ne, kako, da v isti državi imamo dostop v neki platformi, se pravi, to mi je vedno bilo uganka, če mogoče kdo na to... Ta je plačala avtorske pravice tudi za območje Republike Slovenije, okay. Druga pa tega ni, ne. Avtorske pravice se vedno prenašajo, to morate vedve tudi v pogodbi vedno natančno prebrati, časovno,
6 let se že vrtim in oglas. Teritorialno, v katerih državah se lahko vaša podoba pojavlja, vaše delo audiovizualno, avtorsko, in pa nekaj, na kar bodite zelo pozorni. Namreč v vsaki pogodbi se mora napisati, ali je prenos izključen ali neizključen. Če boste vedve svoje delo izključno prenesli ali ekskluzivno na vajnega naročnika, tudi sami več te vsebine ne boste smeli uporabljati. Tudi za privatno promocijo več ne, saj ste jo izključno predali naročniku. Če pa boste podpisali besedo neizključno ali neekskluzivno, pomeni, da boste isto vsebino lahko uporabljali tudi za kakšne druge namene. Če nič ne piše v pogodbi, se šteje, da je neizključno ali neekskluzivno in torej bolje za vas, ne? Vendar to morata brati, to morata prebrati, kada resen naročnik pripravi resno pogodbo. V vašem primeru, če vi pripravite, pa če napišete tega stavka noter. Ne? Tak mehen na svet, kolegice. Kaj pa glasba, ki jo uporabiš v tem videu? Morate imeti avtorske pravice, absolutno. Ne? In ne morate vzeti enega slovenskega glasbenika, zdaj pa ga boste kar podložili pod svoj video. Ne? Poglejte, jaz sodelujem, sva prijatelja, soseda na nek način z Vladom Kreslinom, njemu velikrat vzamejo, pa malo priredijo njegova glasbena dela, ali pa vzamejo, da napišejo z Goričkega opiran, iz Goričkega opiran, pa se to kar pojavlja na nekem glasu, pa ga meni vprašajo, to je tudi avtorsko delo, naslov glasbenega dela. To so velike avtorske pravice, mi temu rečemo, to je treba odkupiti od avtorjev. Ne? Moramo se vedeti, od koga. Vse to, ker ne veš, na Instagramu. Na Instagramu ne vem, to ne vem, v ta Instagram del jaz, ampak načeloma, ko delamo recimo televizijske oglase, moje stranke, partneri, agencije delajo televizijske oglase, je zelo jasno določeno, če slovensko glasbeno delo kupujemo, kontaktiramo agenta, kontaktiramo glasbenika, odvisno, kdo ima pravice, kdo jih zastopa, odkupimo te pravice in glejte, en glasbenik ne bo svojih pravic prodal izključno pa za ves čas, ampak bo zelo omejil za en mesec, za televizijski oglas, za tega naročnika, za te kanale. In pol je konc. In isto se bo vam dogajalo. Ne? Potem imaš pa svetovne zastopnike glasbenih del, katalog objavljen na spletu, greš, si pogledaš to glasbeno delo, mi jo všeč, poveš, zakaj ga boš uporabljal in plačeš licenčnino, neko licenčno pogodbo skleneš, spet lahko to uporabite v svojem oglasu pod pogoji, ki so določeni v licenčni pogodbi. In to je to. In tega ne morete s kolektivnim avtorsko-pravnim varstvom, kot je SAZAS recimo, ali pa AIP, ali pa ZAMP, kajti to spada pod velike pravice. Te morate odkupiti od avtorjev, tudi vi. Ker ustvarjate neke vrste oglaševalsko-medijsko vsebino, v katero inkorporirate potencialno tuja avtorska dela. Tu ste pa ve tiste, ki morate poskrbeti za to. Tu ste pa ve tiste kot naročnik na nek način, ki mora urediti ta pravna razmera, kot producent. Ker tukaj tudi skavari problem, recimo za na videe, a ne, ker lahko se posname malo drugače, malo bolj počas, pol razne trike najdejo ustvarjalci, da pohitrijo video, upočasnijo video, ampak tukaj tudi ne gre več tako skozi. Ne grejo več avtorske pravice. Zazna tudi, če si spremenil tonaliteto ali pa hitrost pesmi. Tako mislim, da tukaj dolžina. Včasih je bilo, da pod 15 sekund ni zaznalo, zdaj pa ne vem, kako je. Vem, da še pred kratkim je to delalo. Zdaj pa mislim, da zna biti, da jo. Ampak tukaj se podpira eno čisto novo polje. Kaj vplivneži in vplivnice naredijo? Ker ne morejo odkupiti avtorskih del. Grejo na umetno inteligenco, ne ChatGPT, ampak na module umetne inteligence, ki orodja, ki delajo glasbena dela, ali pa likovna dela, ali pa fotografska dela, ali pa audiovizualna dela, pa rečejo, jaz bom zdaj posnela en vplivnostni prispevek o nekem hotelu, in želim, da mi ustvariš, draga umetna inteligenca, glasbeno delo, ki bo odsevalo si, sonca in morje v mojih očeh, pesem galebov, žuborenje voda in želim, da ti to narediš za mene. In algoritem umetne inteligence vzame na tisoče in deset tisoče različnih virov in vam sestavi novo delo, ki ga vi ukorporirate in ga noben algoritem Instagramu ali Facebooku ne bo prepoznal. Več kot to, še danes potekajo dileme, kdo ima avtorsko pravico na rezultatu dela, ki ga ustvari recimo ChatGPT. Meni študentje dosti krat napišejo seminarsko nalogo s ChatGPT-em. Eno je, kakšno oceno jim damo, to se ne bom spuščal. Drugo vprašanje je, kdo je v resnici avtor te seminarske naloge. Moj študent, ki je napisal ukaz noter, napiši mi seminarsko nalogo v avtorskih pravicah, a je on avtor,
ali avtor ChatGPT, ne more biti, ker je stroj, a so avtori, vsi tisti avtori milijonov del, iz katerih se umetna inteligenca s trganjem uči in potem ustvarja nove vsebine, na to še tudi pravniki danes ne znamo odgovoriti. Zato nekateri vplivneži in vplivnice danes pridom izkoriščajo orodje umetne inteligence, saj so še pravno nekoliko nedorečena, pa ne uspodobujem s tem kršitvam avtorskih pravic, ampak sam pravim, tu so tudi neki kanali, ki so še precej nedorečeni. Je pa res, da v bistvu z deljenjem videov, z neko glasbo, tudi promoviraš glasbenika, a ne? Zdaj pa neki mladi glasbeniki, ki bi si pa mogoče želeli malo več izpostavljenosti, pa zdaj zaradi tega ne morajo. On lahko napiše, da dovolim v pravo glasbe. Seveda, vi lahko avtorske pravice tudi brezplačno odstopite. Se tudi uveljavljeni glasbeniki, ko pride do njega, recimo vplivnica, ki dela nek prispevek, ki ni nujno čisto komercialne narave, ampak gre za osveščanje o nečem. Bo pristopila do znanega glasbenika, bo rekla, ali lahko uporabim tvojo glasbo za podlago mojega videa in bo z veseljem brezplačno odstopil video, pa tudi to mora biti pisno, vsaj nekako v enem osnovnem dokumentu in ne bo nič za to računal. Avtorske pravice se lahko tudi brezplačno prenašajo, morajo pa biti napisane, urejene, na to opozarjam, ne pa nujno na plačilo honorarja. Dobro, to so take stvari, ki jih moramo vedeti. Tako je zelo zanimive. Omenili ste, da prihaja nek nov zakon februarja. Mogoče lahko že malo poveste, kaj ne, to je? To je uredba Evropske unije. Če nekaj, to GDPR je uredba. Če nečemu v Evropske unije rečemo uredba, pomeni, da velja enako v vseh 27 državah. Reče se je uredba, akt o digitalnih storitvah. In ta bo precejšno odgovornost izdajateljem spletnih mest vsebin prinesel. Tudi recimo, ki ste omenjali že prej, ko smo se pripravljali na pogovor, dezinformacije, sovražni govor, fake news in tako naprej, ta bo zelo stroge obveznosti dajo tistim, ki razširjajo informacije in bodo torej poslovni modeli izdajateljev spletnih mest, platform, morali se temu zelo močno prilagoditi, sicer bodo zelo drakonske kazni, podobne tistim v GDPR-ju, ki so pa zelo horonske. To je nek akt, ki prihaja in ne dvomi, da se bomo naslednje leto lahko tudi useli za kakšne tako omizje in klepetali o aktu digitalnih storitvah, ki bo močno premešal ne samo njihovo delo, ampak tudi delo, dajmo reči, izdajatelja medija, v katerega studiju danes sedimo. Ja, pa pravzaprav, pravzaprav tudi okraševalcev in seveda, agenci. Seveda, tudi prepoveduje profiliranje za mladoletnike, otroke, skratka prinaša zelo velike in revolucionarne spremembe, začne veljati februarja naslednje leto, mislim, da februar ali april ne me držati za jezik, ampak v začetku naslednjega leta. In naslednje leto prihaja precejšen svežen evropske regulative, ki bo močno vplival na digitalne komunikacijske kanale, katere seveda, katere integralni del so tudi vplivneži in vplivnice. Torej bomo na začetku leta zvedeli, kaj prihaja, kar se tiče novosti. Ja. Super, to je bila pa ena zelo zanimiva debata, zelo poučna za vse nas, tako da hvala, dragi gostje. Bomo se pa v naslednji Samsungovi debati, torej v naslednjem delu, odpirali za povezovanje na socialnih omrežjih in zapirali za sovražni govor, kot smo tudi že malce omenili. Tako da se vidimo spet kmalu. Hvala za poslušanje in se že zelo veselim naslednje debate.